Prenos upravljanja 77-kilometrskega omrežja se ni zgodil s predajo vse potrebne dokumentacije in ključev objektov, tako da je morala komunala vzpostavljati svoj register uporabnikov. Položnice so poslali na več kot 1100 naslovov in 90% ljudi je račun poravnalo. Je pa res, da strani vodovodne zadruge Bizeljsko je bilo kar nekaj akcij, tudi pripravljenih vzorcev, obrazcev, zavrnitve računov, da bi bilo čim več teh zavrnjenih računov, ampak uporabniki potem razmislijo in vidijo, da pač morajo na nek način tistemu, ki upravlja, ki ima stroške, ki plača elektriko, ki vzdržuje, ki nadzoruje kakovost vode, tudi plačujejo te storitve. Položnica za vodo za štiričlansko gospodinstvo je za dober evro nižja kot prej, ko je bil vodovod pod krajevno skupnostjo. Zakaj torej odpor do novega upravljavca? Skupina krajanov si želi divje privatizirati javni vodovod, za katerega so vsi dokumenti, da je bil delan v skladu z samopravnim sporazumom, ki ga je izvajal takrat KOP podjetje v imenu občin pa krajevna skupnost. In te krajani so pripravljeni narediti vse, da dosežejo svoje predvsem osebne koristi. Vodovod so v glavnem zgradili krajani z lastno udeležbom, zato je njihov in vodovodna zadruga se bo borila za njegovo upravljanje, je dejal predsednik Milko Veršec. Pa še bo vprašanje potem kazenske odgovornosti župana, ko bomo dokazali, da je dal naše lastništvo v upravljanje komunali Brežice. Doslej je bil državi zakonito prenesen na zadrugo le vodovod v Preddvoru, kjer so pogoji drugačni kot na Bizeljskem, je včeraj na občinskem svetu povedal Boštjan Brezovnik z Inštituta za lokalno samoupravo in javna naročila. Za Bizeljsko pa je najbolj smotrno, da vodovod upravlja javna komunala, je ocenil Brezovnik.